dança para fazer de lasagnes, crop white, tudo quanto de boa ou seja, pode vir de cor se vela frita, vamos mal prever a tua forma. Esse não, os variam tu, dá o visto sprinting dele, um strudo, training, svadbo, s nekim dobrim življenjskim stilom, pridemo do tega svojega maksimalno fit telesa, da se v njem dobro počutimo. Mislim, da vsak človek, ki trenira, ki dela na sebi, v bistvu na nek način izžareva tisto pravo življenjsko energijo in je zaradi tega lep. Tako da dejansko ti da šport tudi to. Tako da stremimo k nekemu oblikovanemu, čvrstemu telesu, kar nam bo služilo vsak dan in življenje. Ker jaz pa zagovarjam to, da v bistvu delamo na vseh delih telesa, na vseh mišicah, se pravi, ne samo, da imamo močno zadnico, potem zgornji del pa zapostavljamo, kako se zadnje čase počne, ti bom pokazala sploh vaj za zgornji del telesa, pa potem za močan trup, se pravi trebušne in hrbtne mišice, pa potem za spodnji del, se pravi sprednje stegenske, zadnje stegenske zadnica, tako da. Hej, ker se graf svojo težit, ti imaš. Evo, lej, smo nič. Ej, kiša, to je pa res kje, ker dejansko bova delali vaj za slotežo. Mislim, da že to, da človek obvlada svojo lastno težo, s tem lahko dobi tisto, o čem so prej govorili, se pravi funkcionalno telo, s katerim lahko premaguje vsakdanje izzive in se počuti. Zagrevanje naredili dve poskočni vaji, s katerimi se bomo delaš, tako da, ja, boš videla, kako fajn.
Ja. Ne bomo pa naredili še ostale vaje, ne? Za zgornji del smo rekli, pa potem za trup. Tako da, jaz sem že našla prvi rekvizit. A vganaš, kaj je? Jaz sem navzelala to, kar ti misliš. To, izležavanje, ne, ne. Pej, mama neki trzga za gor naredi. Evo ga. Tole. Kar greva. Se pravi, prva vaja, ne? To tež, neko to, tak rekvizit je vajam, bo če malce lažja kot na tlika, ne? Tako da, gre zdaj. V sklico. In se umiriš. In dotakneš. Sklico. Umiriš. In dotakneš. Čim imam premikanja z boki. Zdaj, če ti je vaja pretežka, greš lahko na kolena. In potem lepo v ravna drža. Greš dol. Dvigneva gor, zdaj se lepo postaviš, stabilno, ne se poslanjati na bok, se postaviš, odročiš roke in potem krožiš. Desetka, spet na sklece in potem druga noga. V redu? Ok, zdaj veš, kako gre in greva kar dela. Ajde, močno, pogumno, tisneš zadnjico, ravna, drža in greš. Evo, za naslednji sklop vaj se bomo pa premaknile malo bližje bazenom, tako da res odčutimo ta morski utrip. Zdaj bomo pa naredili vaje za močan in trden trup, pa veva, da je najbolj pomemben, se pravi za trebušne hrbtne mišice. Pa bova to kar lepo naredile, skupaj pa eno vajo bova to zbližili. In sicer, sledite bova obdržali ravno bližje, bova nekako gledali v eno točko, zdaj bova nogo v stran, se spomniška si delala lastovko, ja, malo te bo prepetala, ampak se probi zadržati. Ok, zdaj pa roko izsled na sprece, drugo, in se potem dotakne, skok, in so. In to bi mi dokarni dobi, in to. Pa menjaš na drugo stran, super je bilo, super. Super. In zdaj to ponovimo trikrat, se pravi, trikrat čez ena noga, trikrat čez druga noga. In ta vaja je res, res dobra. Zdaj greva pa na tla, kot je fajna, ne? Dobar, ne. Zdaj greš po komolc, daš pod ramo, se pravi, komolc lepo pod ramo. Nekako se poskuša zravnati, a ne, od glave do pete ista linija. Kolena bova tokrat pustila koleno spodnje noge na tleh, pa bova dvigali za izdihom v opočkan, ok? Kaj bomo pa še dodali? Odmik kolena v stran, ok? Tako da bomo delali še krati za zunanje stegenske mišice, ok? Dol in dol. Se usedemo, ja, in potem se predstavimo na drugo stran. Je fajna, ne? Je lušten občutek, ko res očutaš prave mišice. Preden bova šli malo odplavati pa sprostiti najne mišice, ti bom pa pripravila še ta kolagen body, ki je res, res najboljši napitek za piko na i najmu treningu. Veš, kaj sem zadnjič govorili, da je treba paziti na primeren vnos beljakovin. Sploh pa, če si fizično aktiven, se ta potreba po beljakovinjah še toliko poveča, ne?
Dnevno je treba stremeti k temu, da zadovoljimo potrebo po beljakovinah. Zdaj, kako to naredimo? S prehrano, beljakovinsko prehrano, se to veš, kje je v mesu, ribah, jajcih in tako naprej. Potem pa razni dodatki, beljakovinski šejki, to je tudi super. Zdaj, glede na to pa, da nam z leti pada prožnost, pa jaz jemljam tale kolagen body. Kolagen body je super, zaradi tega, ker kolagen je ena izmed beljakovin v telesu in z leti nam pač, nažalost, upada ne samo mišična masa, kostna masa in tako naprej, ampak tudi nekako prožnost, koža postane malo tako bolj viseča in logično, da bi vsi radi izgledali fit še dolgo časa, tako da kolagen body pomaga, res pomaga, je pa treba ga imati dvakrat na dan, to si treba zapomniti. In pa v bistvu narediti eno 3-mesečno kuro, se pravi... Ja, no, gremo si ga kar zmešati, pa da vidiš, kako jaz to pripravim. Zdaj tukaj imam pomarančni, naravni pomarančni sok, ker je jutro, tako da dobimo v bistvu tiste potrebne vitamine, malo je tudi sladkorja, tako da v bistvu imamo več energije. In lahko ga zmešaš, naprimer v napitek. Tako je super, ni pa nujno, lahko ga dodaš tudi, ne vem, nekomu proteinski prehrani, ne vem, grški jogurt, zadnjič sem si ga zmešala noter in pojedla enkratno, zato ker je tak neutralen okus. Zdaj to, eno zvrhano žlico, ne šparat. Ja, zmešamo noter. Super, zmešamo, da se fajn razlupi. Res je top produkt, no, kaj ne rečem. Mene stvari začnejo hiter motati. To je pa tako neutralen, sploh ne veš, v bistvu narediš nekaj dobrega, tako, čist njim grede. Ga bom tudi zdaj spila, zdaj pa priporočam še tebi, da si narediš svoj napitek, izvoli žličko, a ti dam jaz notri. Eno, oranžico. V takih stvarih ljudi ponoč parajo, tako pa ne bi treba. Zdaj, jaz ti pa priporočam, da poleg vsega tega, kar delaš, se pravi, treniraš, se lepo prehranjuješ. Predvsem se mi zdi pa pomembno, da si znaš vzeti kakšen moment zase v naravi, da potreniraš, oziroma da se sprehodiš, da pomeditiraš, pa da ostaneš zadovoljna, pozitivna in nasmejana. To je pa najbolj pomembno in da izžarevaš to pravo energijo za druge. Cheers! Za tebe, ko boš zdaj redno jemala tale kolagen body, ga najdeš v naši spletni trgovini s kodo Aktivna 15 s 15% popusta, pa ne samo kolagen body, tudi ostale kolagene. Tako da hiter nabavit zalogo za 3 mesece. Evo, to so bili moji nasveti za poletje, tako da jaz upam, da jih boš poštevala, da boš pridno telovadila, da boš pridno se prehranjevala, več, da se boš veliko gibala, skratka, da boš uživala v tem, to je najbolj važno, da začneš v tem uživati, da ti gibanje pride v kri in da pač to ne bo samo za poletje, ampak se bo to povleklo, tako da rečem, za tvoje celo življenje. In skratka, upam, da bomo pa še kdaj skupaj delali, ker je to super, super v tvoji družbi. Mama. Mama.